Svetniki so se zavedali, da bodo višje komunalne položnice za nekatere občane v teh časih kar precejšnje breme, vendar je bila podražitev skoraj da neizbežna, saj se cene komunalnih storitev niso spremenile že nekaj let. Namreč nikakor občinski proračun ni več prenesel take subvencije, kot je bila leta in leta, in če želimo kaj narediti v tem in v naslednjem mandatu, tudi potem moramo pač en del stroškov, ki jih občina poravnava za občane, sedaj prevali tudi na njih same. A cene komunalnih storitev bi bile še nekoliko višje, če bi svetniki potrdili prvotni predlog novomeške komunale. Zato so se odločili, naj jim pripravijo še en izračun, ki je po mnenju občinskega sveta sprejemljivejši. Za neko povprečno družino zmanjšujemo tisti prvotni prispevek mesečni po prvotnem predlogu komunale za med 3 in 4 evre. Torej, zdaj bodo plačali 7 evrov več kot pretekla leta. Tisti, ki pa nimajo čistilne naprave pa kanalizacije, bodo pa plačevali približno 3 evre več kot doslej. Zaradi nižjega deleža sofinanciranja komunalnih storitev bo občina v tem letu prihranila okoli 80 tisoč evrov, prihodnje leto pa okoli 110 tisoč evrov. Točnih številk pravzaprav se ne da napovedati, glede na to, da ne vemo, koliko bo priključenih na novo uporabnikov na kanalizacijo v vaseh, kjer se zdaj kanalizacija končuje. Svetniki so hkrati potrdili tudi nekoliko spremenjene odloke z področja oskrbe s pitno vodo, odpadnih voda in komunalnih odpadkov. Največja novost je ravno pri odvozu komunalnih odpadkov, saj bo vsak uporabnik enkrat na leto imel možnost, da mu komunala brezplačno odpelje 2 kubična metra kosovnih odpadkov.